Jaz sem Zdenka Vrlinič, direktorica varstveno-delovnega centra Črnomelj. Tukaj v tej stavbi vključujemo trenutno 36 uporabnikov in na enoti na Vinici, kjer jo imamo, še 9 uporabnikov. To pomeni, da so tukaj vključene osebe z motnjo v duševnem razvoju iz področja Bele krajine, občina Črnomelj, Metlika in Semič. Nudimo jim dnevno varstvo in pa celodnevno varstvo v stavbi v bližini, kjer pač imajo tudi svoj dom, tisti, ki nimajo staršev ali pa imajo pač brat in sestra druge družine. Počnemo pa različne stvari, ne? Nudimo jim namreč storitev varstva, vodenja in zaposlitve pod posebnimi pogoji. Vsi tisti varovanci, ki vsak dan prihajajo v center, se srečujejo z delovno zaposlitvijo, izdelujejo izdelke, ki jih potem seveda na različne načine prodajamo. To so predvsem izdelki, ki nekako spominjajo oziroma dajajo eno noto belokranjskega navdiha. Delamo tudi za različne naročnike, v tiskarski delavnici, živilski delavnici, lastni program in pa tudi, kot sem rekla, za različne podjetnike, različna kooperacijska dela. Teh je zadnje leta manj, pač zaradi krize in slabše gospodarskih razmer tukaj v Beli krajini. Sicer pa to ni vse, ne? Kot smo rekli, nudimo jim varstvo, vodenje, potrebujejo tudi namreč vključevanje v različne prostočasne aktivnosti, kot so glasba, ples. Trenutno tudi naša folklorna skupina ima vaje. Tukaj so različne druge še aktivnosti, od fotografiranja do izletov, sodelovanja z drugimi društvi, športne aktivnosti, kot so namizni tenis in podobno. Letno izvedemo tudi letovanja za njih na različnih lokacijah, pač v hribih ali na morju. Pa seveda različno sproti se dogajajo aktivnosti, ki nam nekako popestrijo oziroma jim popestrijo življenje in pa se naučijo ob tem vsega novega tudi. Trenutno poteka sodelovanje tudi z Čebelarskim društvom Črnomelj, kjer nekako v roku enega meseca pripravljamo postavitev čebelnjaka, s katerim bodo potem naši varovanci tudi se ukvarjali, spoznavali delo s čebelami in seveda pridelovali med. Zaposlenih nas je. Potem pa, kot sem že rekla, v bivalni enoti, kjer pač biva 12 uporabnikov, pač jim nudimo storitev celodnevnega varstva in bivanja. V popoldanskem času prostočasne aktivnosti prav tako, skupaj si pripravljajo tudi zajtrke in večerje, kjer nekako preživijo, spoznavajo tudi zdravo prehrano in podobne zadeve. Tako da tiste stvari spoznavajo iz tega življenjskega vidika, kako in kaj živeti drug z drugim in kako poskrbeti za svoje potrebe. Čim bolj samostojno, seveda ob pravilnem vodenju zaposlenih. V prostem času v bivalni enoti imajo tudi vrt, kjer tudi pridelujejo zelenjavo in tudi en manjši sadovnjak. Tako si seveda nekako tudi popestrijo dan. To so izdelki naših varovancev, slike, različni belokranjski izdelki. Potem različne glinene tudi zadeve, od šivanja, blazinice, majice,
z belokrajskim motivom, predpasniki, ušare pletene in podobno. Tukaj potekajo vaje folklorne skupine, ravno kar vadijo. Zdaj bomo zaplesali ples Siebenschritt, oziroma v Beli krajini mu rečemo šenica, oziroma tudi kopriva ali kopinja. Je pa sestavljen iz 7 korakov naprej, 7 korakov nazaj in potem boste videli. Pazi, da se še spomnimo? Ja, nekaj malega. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3. 2, 2, 3. Obrat. In 2, in 3, in 4. 1, 2, 3. Se spomnimo? Spomnimo. Tukaj pa pač... Evo, punce. Vas bojo malo posneli, ha? Je lahko? Je lahko? Ne, najrazmetano. Tukaj pa punce šivajo, ne? Kaj šivate? Povejte. Anke, pa tako. Kaj? Na glas povej. Lepe anke, pa tako. Belokrajinsko. Vzorce. Ba? Kaže. V kameru. Obrni, obrni. Narobe je. Tak, ja. Dobro, dobro. Pa kaj še? Kaj še delate? Darja? Prte, pa različno. Kaj še? Kaj pa ti delaš? Tudi isto, v Ukrajinsko. Kaj? Tičke. Hvala lepa. Pa za knjigico, ne? Za knjigo. Za knjigo. Ovite. Ovite, za knjigo. Prte tudi. Lep pač, ja. Da, zdaj ga bo pa še do druge. Dobro. Tukaj gremo zdaj še v skupino z lastnim programom, kjer izdelujejo izdelke različnih, z različnimi motivi, rišejo slike in podobno. Kje so? Tatjana je tam. A ni Anica, pa? Trenutno ni Anica, ki bi pokazala, ampak tukaj potekajo barvanje. Domin, spomina, voščilnic, nastajajo rožice, ne? Kaj pa vi tam bote pa sami povedali? Marjanca, kaj delaš? Filma. Kaj šivaš? Puntko. Puntko šivaš. Kaj pa ti, ti ne šivaš? Zebe. A? Zebe. Želvo. Pojca? Punčko. Tudi punčko. Boš nabila obrazek, ne? Kaj delaš? Punčko. Punčko. Ja? Katja, kaj pa ti? Širva. Kaj? Ježka. A, tako, vidiš. Fanti, vi pa tudi sami povejte. Kaj počnete? Toni. Kaj delamo? Da, pokaži, kaj delaš. No, pokaži. Te razloži, dej. No, dej, povej. Dobre. Toni, kaj ti delaš? Rusiš, ne? Rusiš. Toni, ti? Toni, plus. Tudi. Tudi. Brusiš, ne? Da. Deščice za? Ne vem, kaj za domine. Za domine, ja. Kaj fanti delate, povejte? Kartončke za vero vaske. Ne glas povej, ne glas. Kartončke za obeske, ne? Da, za obeske. Sivi. Tudi Marjan? Ja. Papirna embalaža tukaj nastaja, ne? Zdaj smo pa še v tiskarski delavnici, tukaj jih je malo manj, ki so vsi na folklornih vajah. Fanti, bote pa povedli, kaj delate. Mitja, ti razlagaj, se znaš dobro. V slovenščini lahko, ni treba v angliščini. No, povej. Tukaj delamo mape za zdravstveni dom. Tukaj prepogibamo,
označujemo, obrezujemo z olfanožem, potem pa na koncu pa limamo, poje pa še tudi obrežemo. In preštejemo, zapakiramo, ko pa pride Stanka. Lahko greš tu zraven, pa tudi za nož. To pa tiskamo tudi na lipke za e-šport. Pol na vrečke tisk, male, velike, srednje. Pol za novo leto tudi tiskamo na kalendare, na svinčnike, na rokovnike. Vse, kaj je povezano s tiskom. Kaj smo pa danes delali? Tam od zadnje pa šli. Danes smo tiskali majice za osnovno šolo po Luku. To so vsi naši varovanci z njihovimi pač rojstnimi podatki, njihovimi, bomo rekli, znameni. Ne? Tako se spomnimo, kdaj ima kdo rojstni dan in pač ga takrat tudi obdarimo in se čestitamo. To so vsi tukaj, ki so v Črnomlju in tisti, ki so v Vinici.